Zdravo, Tina pa Nika. Me veseli, da ste se odzvali v bilu. Zdravo tudi vsem ostalim, ki ste si vzeli čas in ste se priklopili našemu pogovoru. Moje ime je Eva Matjaž, drugače sem psihologinja pa raziskovalka, ampak zadnjih 6 let sem bila programska vodja Poligon kreativnega centra, kaj je mal prej kot pritliče mogo iti v prisilno samoizolacijo. Tako da smo mi v bistvu zdaj že od sredine januarja doma. Z veseljem sem se odzvala v bilo Barbare, ki mi je rekla, da Eva bi naredila koncept enega naslednjih pogovorov. Hkrati se mi pa zdel tako, malo težko, zaradi tega, ker se mi zdel, toliko enih stvari se dogaja vsak dan, skozi neke nove bombe, skozi neke nove zadeve za pokomentirati, ne, kakšno temo zbrati, da bo še vedno imela nek malo daljši rok trajanja, to se pravi vsaj par dni ali pa upamo, da vsaj kakšen teden ali pa dva. In nekak izhodišče za naš pogovor je tak, že skoraj da tretji teden bomo zdaj vstopali teh radikalno spremenjenih navad, ki jih imamo. Tako da se učimo novih bivanskih metodologij, novih metodologij, kako delati, tudi kako se socializirati zares. Številni med nami, ali pa bi skoraj rekla praktično vsi, na nekem trenutku ali pa v določenem kontekstu izkušamo tudi nekaj, doživljamo neke stiske. In zato bi rada te stiske pokomentirala z vama, in sicer, da bi nekako probale zmapirati, kaj se dogaja, in sicer, da bi pokomentirale tako iz vidika posameznika, iz vidika samopomoči, tako iz vidika tega, kaj bi se v določenih stiskah dal sistemsko narediti. Prav zato sta z mano Tina pa Nika, zato se mi zdite, da sta super kombinacija za te dve nalogi. Tina Bončina je zdravnica in terapeutka svojo terapevtsko prakso. Se mi zdi, da si od jeseni zmeram bolj znana, in sicer zaradi tega, ker je Tina napisala knjigo Izgorelosti. Izgorelost si upate živeti drugače, naslov. Tako da bi pa rekla, da je, mislim, to jaz kot psihologinja recimo cenim, je Tina edina slovenska terapeutka, ki z logosintezo tudi dela, ne? Ja. Da, a bi še kaj podala, Tina? Ne, krasen, sam poslušam, kaj se sem gledala. Ok, pa Nika, gremo še na eno tako predstavitev tebe. Ti si pa antropologinja in bi jaz rekla, da kot direktorca inštituta 8. Marec delate krasne stvari. In če Slovenija še ni vedela za vas prej, so zagotovo tudi zvedali v večjem obsegu lansko leto, ko ste zborili v bistvu, da se ni ukinil dodatek za delovno aktivnost. Nasplošno pa jaz tako vsaj vidim inštitutom 8. marec, da posoja glas, ne, ali pa jača glas unim najšibkejšim skupinam. Tako da tudi zdaj ste bili v akciji za ukrepe za pomoči za samozaposlene, recimo izredno glasni, pa si predstavljam, da vam tem za fajt zdaj ne bo zmanjkal. In tudi ti si napisala že knjigo, in sicer Pogumne punce, to se pravi za pogumne punce. Tako da, a bi kaj še dodala, Nika, ti? Ne, gre kar dober. No, super, se to je zdaj ta obvodni nagovor. Zdaj bom pa jaz takole rekla, imamo nekih, bomo rekla, 25 minut rezerviranih za neko debato o teh vseh možnih stiskah, ki se zdaj pojavljajo. Jaz sem in Tini in Niki že prej poslala schemico, ne? Pa ne vem, bi bilo mogoče zdaj fino, da mogoče za vse, ki tole spremljate, da boste videli tudi, o čem se bomo mi zdaj pogovarjali. Takole bom dala na slajd. A se vidi? A sem dala share screen? Tina, ne se. Ne, ne vidi se. Čekaj, pa sem, mogoče sem pozabila dati share screen. No, se je pre enih, ne vem, peti debati, se bomo že nekako laufali, kako in kaj. Evo. A zdaj se pa vidi? Ja. Tako. Ok, super. No, jaz predlagam, da bomo zdaj mogoče za začetek tole schemico malo gor.
se upravičujem, ti znaj ne moj in je mogoče malo tak opijajoč. Sam se mi zdi tako, da če govorimo o stiskah, je mogoče rdeča barva kar primerna. Zdaj bi pa tako rekla, da za začetek, no, bi vsako od vaju vprašala, s katerimi stiskami se zdaj najbolj ukvarjata, ne? Pri ljudeh, ki pridejo k vam za pomoč in tako naprej. Tina, mogoče ti začela. Jaz sem gotovo največ stisk povezanih s tem, da bi ljudje zboleli. Predvsem te, ki so že bili tesnobni, se jim pojača tesnoba, ali pa te, ki so že nekako opravili svojimi nekimi strahovi, pa so se zdaj spet zbudili, zaradi tega, ker se je situacija spremenila, tako da tega je precej. Nimam pa zdaj toliko pravzaprav izgorelih takih, da bi se zdaj prekurali, zaradi tega, ker izgoreli, ker so to že dal skos, so veliko teh vsebin pa teh tem morali že obdelati, kaj mi je pomembno, kaj delam doma, kako se zaščitam, kako zaščitam svoj osebni prostor, kako sem v stiku s sabo. Tako da jaz sem pravzaprav zdaj precej več teh, ki se bojijo prihodnosti, pa ki se bojijo bolezni. Dobra, ti imaš zdaj skos, v bistvu, ti od doma delaš zdaj terapije, ali kako ste zmenili? Jaz delam terapijo od doma, manj, kot bi jih delala v živo, določene ljudje precej pogrešajo stik. Jaz mislim, da se da čisto lepo delati online, je pa veliko lažje, če se prej v živo spoznamo, zaradi tega, da se malo začutaš, kako sodeluješ, kakšna je kemija med dvema človekoma. Tako da delam nekaj dopoldne, nekaj popoldne, vmes se grem sprehodati, poluftam, tako. Vidim, da so se nekateri zelo vrgli v pospravljanje, kar jaz, ne vem, kaj ne rečem, vsak dan je fino, da nekaj naredimo, ne, da vstanemo, potelovadimo, se stuširamo, oblečemo, da nismo cel dan v pidžami, poluftamo, počistimo mogoče v najbolj izpostavljene dele, v smislu kljuk, stikal, gumba, novice in tako naprej, telefon. Drugač pa, da bi pa zdaj to izkoristili za vse to, kar nismo prej mogli narediti, pa jaz morda ne bi niti priporočala, no. Zato, kako kuraš energijo, ki bi v tej stresnih situacijah mogla za kaj druga porabljati? Ne samo zato, ki bi moral, ampak zaradi tega, ki pravzaprav bežimo od tega, en del preusmeritve je dober, ampak da bi pa čisto zbežali od strahu, ki ga čutimo, pa od nepredvidljivosti, v kateri smo, pa v eni nemoči, ki lahko pravzaprav bolj samo ostanemo doma in gledamo te prazne ulice kot izraz solidarnosti in sodelovanja, je treba to začutiti in treba se vprašati, kaj bo. In treba je nekako to sprejeti in sprostiti telo in pustiti, da nas mogoče tudi malo prevzame, pa da si priznamo to, da tudi mogoče pojokamo in pa podelimo z nekom. Najslabše je, da držimo noter, pa najslabše pa, da čist potlačimo, pa imamo pa na koncu ful lepe šipe, pa krasna sijoča tla, ampak po noč se pa obračamo v posli, pa ne vemo, kaj bo. Tako da to, zato pravim, da mogoče zdaj vse narest je bežanje, je umik, ne. Ni najbolj smiselen. Eno stvar na dan, zato da pa smo aktivni, pa da smo v lepem okolju, pa da nismo, ne vem, v ene svinariji, to pa gotovo. To zapravo, kaj praktično, recimo, kakšne so pa najboljše, ne vem, sprostitvene tehnike, kaj te začne stiskati, kaj če bom zbolel, ne vem, kakšne vaje svetuješ, kaj? Jaz zelo različno najbolj priporočam pravzaprav dihanje, po tem principu 4-7-8. To je eno dihanje, ki umiri preveliko aktivnost živčevja in aktivira parasimpatičen del živčevja, ki telo ustavlja. Se pravi, kaj to pomeni? Mi, ko se ustrašimo nečesa, se aktivira stresen odgovor, najprej je to adrenalin,
srce hitro bije, kri požene po žilah, mogoče nas polije pot, začnemo plitko hitro dihati in v tistem trenutku je najboljš čist zmehčati telo, da ratamo k kuhan špaget in dihati na ta način, da štiri štejemo vdih čez nos, držimo do sedem in potem čist počas čez usta izdihnemo. Kaj s tem omogočimo? S tem omogočimo, da se čist sprostimo, da se umiri srčen utrip, da zadržimo sapo, da se ne predihamo, ker kisik v večji dozi nam pravzaprav škoca, nam začne vrteti, dobimo mravljince, imamo občutek, da bomo skapadali in tako. Tako da s tem podaljšanim izdihom daljši, ki je izdih, bolj se bomo umirili, pa bolj bomo zmehčali telo. Tako da treba aktivno tudi telo mehčati, ker se tudi začnejo mišice, zelo se zakrčimo in cela drama bo. Ne? Tako da to je en izmed najbolj učinkovitih ukrepov. Pol so pa še različni. Eno je štet, da preštejemo vse, kar vidimo okoli sebe. Eno je preusmeriti, v smislu, da gremo na en svoj lep place, recimo tam, ko smo na počitnicah v senčici zeleni s knjigo in koktajlom. Tretje je dejansko, da greš kaj pospraviti, ampak ne cijo stanovanje, ampak recimo tale predaje z bištekom, s priborom, ali pa da gremo obesati en stroj perila, to je popolnoma dovolj. Če pa lahko, pa če smo na varnem, je pa tudi en sprehod zelo koristen, ali pa če pa ne močemo ven, ali pa če ni vreme, ali pa če ni situacija ta prava, pa recimo tudi 10 počepov pomaga. Da se malo pregramo, izklopimo, pa gremo na nek tak fizični... Pa, to telo v bistvu, kot se zažene stresni odgovor, dobi ful energije. A ne? Ja. Dobi kisik, cukr se dvigne, pritisk se dvigne, v bistvu ti dobiš totalno opremo, kot un boost v igrci. Ne? Zdaj pa lahko krčem, premikam gore, rešujem naloge, bežim pred sovražnikom. In to je treba skurt. Ta sladkor v krvi v bistvu škodi. In če ti v bistvu se blazen ustrašaš in potem obsediš na mestu, to nikamor ne gre. To kur te mini zile, kapilare in ni okaj. A ne? In v bistvu je zato smiselno, da sprejmemo občutke, jih začutimo in rečemo, meni je grozen strah, jaz nimam nobene kontrole, jaz ne vem, kaj bo. Jaz se bom zdaj umiril, dihal, poklical frenda, podelil, morda zapisal, narisal. A ne, naredil par počepov, šel pod vroč tuš. Jaz sem tudi velik zagovornik umetnosti, tako da pomaga tudi dober komad, meren, pomaga iti odpreti kakšen katalog od razstave, pogledati slike, pomaga narisati kaj, zaplesati po dnevni sobi, ne na zadnje. Ja, mi smo že imeli en Skype, kjer smo si, vsi udeleženci plesali. A res, ja. Vrhunsko. Se mi zdi, da noro. Se mi zdi, da vse ne v tem današnjem času, ne, mi smo izolirani, ampak ni pa treba, da smo diskonektani. Mi lahko še zmeri sodelujemo, čeprav ne moramo biti en zraven drugega. Si ne predstavljam, kako bi bilo to 50 let nazaj, ker bi bilo bistveno slabše. Tako da vsem to prednost imamo. Ne, vidim, ljudje, jaz sem danes spila s kolegicam kavo zjutri, včer zvečer sem spila en gin tonik z drugimi frendi, terapijo imam tako, sestanke imam tako, mamo tudi tako poklicam, pa tako. Tako da nekako, pa telefon, ne, meni všeč, da se v bistvu veliko več pogovarjamo nazaj, prej smo se sem še klikali veliko. To je res, da je veliko več telefonov. Stranski učink, ja. Ampak recimo, da so te naše v bistvu skrbi, ki jih zdaj imamo na nek način, stiske imamo vsi, pa vsi čutimo, da nam je bilo tako grobo poseženo življenjski stil, ki ga imamo, ampak se mi zdi na nek način, ki pa pomislim na marsikero drugo skupino, ne, ki nima nekega dostopa do nekih resursov, ki jih imamo mi, ne, so pa stiske ogromne. Ne, tako da v bistvu tle, ki si ti načela, ne, mogoče ne vem, nika s kakšno skupino se ti kaj zdaj ukvarjaš, ampak recimo jaz veliko razmišljam o osamljenih, a ne? Ne vem, bi pokomentirala, kjere so tiste skupine, ki se tebi zdijo najbolj kritične zdaj v tem. Mi smo začeli z inštitutom 8. marec kampanjo skupaj s profilom Delozlom, kamor ljudje v bistvu objavljajo
screenshote pogovorov, ki jih imajo ali s kolegi ali s svojim delodajalcem in v bistvu opozarjajo na neko kršenje delovskih pravic, ki se permanentno dogaja tako samo zaposlenim, kot recimo študentom, ki so pač v študentskih oblikah. In že iz teh pogovorov je jasno, da recimo številne tesnobe ali pa nesigurnosti ali pa nekaj slabi občutki izhajajo iz teh neurejenih razmer in iz tega, da ti preprosto ne veš, kdaj boš dobil honorar, kdaj te bojo odpustil, kdaj boš mogel priti na delo. Meni je bilo zelo zanimivo, ker je en v en pogovor napisal, zdaj imaš redno službo, zdaj si postal človek. Ne? In to se mi zdi zelo tako pomensko v tem smislu, kaj ti ta občutek varnosti in neke ekonomske sigurnosti da. Potem pa, ker je v bistvu prišla pač korona, so se pa te stvari začele stopnjevati. Ne? Do teh ukrepov, ki jih je vlada zdaj predlagala, je dejansko kazalo, da bojo samo zaposleni v bistvu delali z minusom. Večina projektov je odpadla in hkrati z neko to radikalno osamitvijo so se pojavili še drugi problemi. Recimo problem tega, da so študente metali iz študentskih domov, ne? Kjer ti v bistvu zgubiš in socialne stike in službo in sobo, ki ti je pač dom. Hkrati so se recimo pojavljale te stvari, da so ljudje imeli razvite različne medgeneracijske momente pomoči pa solidarnosti. Recimo odrasli, ki so skrbeli za svoje upokojene starše, pa jim finančno pomagali. Ali pa celo študentje, ki delajo, pa so dajali denar staršem, ki si ne morejo tega prvoščati. Ne? Zgodilo se je, da je to zginilo in tukaj je spet pač še nek ta dodaten občutek ujetosti in pač tesnobe. Tako da mi se v bistvu ukvarjamo pač s temi ljudmi, ki v tem času sploh nimajo neke sigurnosti. V Ljubljani vedno vemo, da so blazen problem tudi najemnine. Zdaj, če so ljudje prej lahko napraskali preko SP-ja za to najemnino, je v enem trenutku kazalo, da se jih bo večina mogla izseliti. Ne? Tako da to so te zadeve, ki smo jih dobili. Zdaj, kaj zdaj naprej? Še vedno ostajajo nerešena vprašanja študentov, ki pač delajo preko študenta, pa se preživljajo sami, torej za njih starši ne skrbijo, delavcev, ki delajo preko prekernih pogodb in vse to. No. Ja, in tudi v bistvu ni se nič govorilo o najemninah, če bi se to karkoli reguliralo ali ne. Ne? To v bistvu nekako je plan, da ne bi se tudi v tem paketu ukrepov nekaj naredil, ne? Ampak ni nič jasnega. To ne bi bilo jutri jasno, ali kako? Ja, meni je v bistvu najbolj zanimivo to, kako se kar naenkrat razgaljajo te socialne stiske. Ko so ves čas bile tukaj, bile so pod enim površjem, ne? Vedeli smo, da si prekerci ne morejo prvoščiti recimo zbolet, s to krizo pa zdaj prunica ven na različnih koncih vse to, o čemer smo se pogovarjali. Tako da ja, zdaj se bojo zvedli še neki dodatni ukrepi in bomo videli, kaj to pomeni. Ne? Je pa recimo po moje zdaj, če se pogovarjamo že o teh dobrih občutkih, pa o tem, kako karkoli na psiha vpliva, na nas so se tudi zdaj obrnili ljudje, ki so zelo veseli za te ukrepe vlade. Je pa recimo zanimivo, da morajo samo zaposleni, ki ne dobijo več dovolj denarja, javno napisati razglas in so javno objavljeni na nekih, tako, pa če se rečem, sramotilnih stebrih, kjer pač so vidni te podatki, kdo vse je ostal brez dohodka. Recimo firme, ki dobijo subvencije, tega nimajo. Ne? Noro. To so še, mislim, se to sem jaz gledala, recimo, kad nam piše, če si imel določen izpad dohodka, ne? Pa tudi to ni definirano, ne? Kakšen izpad ne bi to bil, ne? Ni definirano v odstotkih, ni definirano v ničemer. Ne? Tako da v bistvu se mi zdi, da je to kaj enih vprašanj, tudi okrog teh ukrepov so že zdaj prišli, ne? Da ljudje zares ne vejo, ali oni sodijo notar ali ne sodijo, ne vem. Tako da, plus to, da samo zaposleni, ki imajo najete poslovne nepremičnine, verjeten, s tem, da dobijo teh 500 evrov približen, če jih bojo samo dajali naprej, zato da bojo plačali, bojo še vedno veliki stiski, a ne? Ogromno nekih problemov. No, jaz mislim, da se seznam samo daljša. Ne? In predvsem, rada bi te vprašala to, kako ti komentiraš, ker v resnici se delajo ukrepe, ampak ti za vse delovno aktivno populacijo niso enaki, a ne?
Ne, dejansko pač ukrepi niso enaki in dejansko, pač, tako kot sem prej rekla, prihaja do nekega razpiranja in poglabljanja pač same neenakosti. Jaz sem lih včer sem razmišljala tudi v tem momentu šolanja na domu. Ne? Dejansko je celotna izobrazba otrok padla zdaj na rame staršev, pa na to, da imaš ti dostop do interneta. In tukaj jaz lahko napovem, da te otroci, ki imajo recimo starše, ki ne govorijo slovensko, ali pa v resnici, ne vem, še vedno delajo v proizvodni, ali pa so zaposlene v trgovinah, ne morejo dobiti toliko kvalitetne izobrazbe doma. Ne? In jaz mislim, da to so vse neki koraki, ki še pač nekako utrjujejo te neenakosti, ki so. In mislim, da se jih bo vedno več tudi se dodatno kazalno. Jaz bi tle vse malo se vključila, da res je, da je veliko neenakosti, res je pa tudi, da se je zdaj pokazali, da nismo čist brez glasu, a ne? Da pravzaprav, a veš, en ukrep nikoli ne bo zajel 100% ljudi, da jih bo rešil, nikoli. Meni se di, da če ena rešitev zaseže, ne vem, 80-90% ljudi, je to enormno dobro in se potem z dodatnimi ukrepi rešuje še tiste, ki so izpadali. Tako da recimo ta šolanje nadaljavo, nekaj je na ramah staršev, ampak jaz sem pa pripričana, da ko bojo prišli nazaj v šolo, ni zdaj tako, da bojo pisali prvi teden in da bojo učitelji kar zahtevali, da vse znajo. In res je, da unik starši ne govorijo slovensko. Veš, jaz sem recimo danes dobila za otroka domov, če želim pomoč pri šolanju. Res je, da sem odvisna od interneta oziroma. In pa tudi to vidim, da so se ljudje organizirali, da so dali dostope, da so operaterji dali dostope, da so donacije računalnikov in tako naprej. Tako da v enem tednu se ne da vse rešiti, ampak ker so taki pogovori, kot je naš, pa zaradi tega, ker ti nikaj tudi vedno to izpostavljaš in tako naprej, potem se te ranljive skupine, so njihove potrebe obelodanjene in lahko nekdo na to reagira. Tako da jaz pa vidim veliko tudi tega, da je vsem pol je reakcija na te težave, a ne? Ni pa, da se takoj vse reši. Ampak brez tega, da pa en upozarja, pa ne bi šlo. Ne? Tako da zato je to tako blazno pomembno. Ne, absolutno. Pa mislim, da tle se v resnici kaže tudi to, pač koliko pomembno je, da imamo javno zdravstvo, javno šolstvo, ki res zajema pač vse. Ne? In tukaj se meni zdi res tudi to en ta temelen moment tega, da je v Sloveniji recimo boljško, kar je v Italiji, pa da smo ene ukrepe lažje sprejeli. In jaz tudi pač močno verjamem v neko to solidarnost, ki se vzpostavlja v pač to, da smo našli načine, da se in upremo enim stvarim in da se upozori na ene stvari in vse. Se mi pa zdi, da je vedno treba pogledati na teh 10%, ki nima fajtati ne do konca. Tako, tako. Ampak tako, v bistvu smo kar hitri, ne, pri nas mineva drugi teden samoizolacije, in imamo že kaj tudi narejenega, pa kukar zgleda, ne, predvsem se bo treba tudi osredotočiti na to, kaj bo, kdaj bi se čim prej lahko normalizirali življenje. Ne. Čeprav nikoli več ne bo tako, kot je bilo, to ne verjamem, da bo, ampak vsekakor bo pa ne bomo morali biti skozi po domovih. Ne. Zanimivo je en tak pogovor, ki sem ga zdaj imela kar parimi ljudmi, no, tako, da so govorili, kar se delovne učinkovitosti recimo tiče zdaj, da na začetku, ko so mogli začeti, tisti, ki imajo srečo, da imajo še delo in da lahko delajo doma, o tej govorim, ja, da je v bistvu bilo kar težko in da je šele zdaj le nekako ljudje po 2 tednih dobivajo nek občutek, kako v bistvu si sploh strukturirati to, cel delovni proces, kako delati pa to. S tem, da veliki govori, da je veliko lažje, če otrok nimaš, ne? In da tisti, ki delajo z otroci doma skupaj, ne vem, se vidim po Facebooku, ne vem, je ogromno nekih komentarjev, ne? Kako težko je v bistvu usklajevati oboje. Ne? Kakšni praktični nasveti mogoče ti na v tej smeri, kako delati? Jaz sem blazno različne zgodbe, ki mi in kolegice in klienti povejo, nekje so otroci prav zadihali. Ki ni treba hoditi konstantno v eno ustanovo, pa sedeti, pa poslušati. Ne? Naredijo ob svojem tempu svoje stvari, uporabljajo YouTube, Wikipedijo, gledajo, raziskujejo in je ful dobro.
delajo zajtrke, pečejo, kuhajo, naredijo poligone, telovadijo, ne vem kaj. Nekje pa ti ekstroverti pa trpijo, ne? Ker ne morejo se iti, družiti, razgibati in tako naprej. Praktični sveti je, da najprej opazujte otroka, kaj mu je ok, ki ritem drži. Mogoče se bo pa zdaj odkril, da se on lažje popovdne uči, pa lažje popovdne na miru. Jaz vedno priporočam vsem, pejte ven na varen način, če je mraz, ali pa ne, to, če naredite, bom rekla tako po moderno, par tisoč korakov, naredi kar velik za duševno, za psihofizično zdravje. No. Pa jaz bi tudi tle opozorila, da treba se obleči, treba imeti prostor, kjer se dela, prostor, kjer se igra, prostor, kjer se je, a ne, fino si je, če imaš otroke, naresti en urnik, tudi če sam delaš, je fajn en urnik, pri otrocih je pa še bolj, ker če pustiš, da kar vse zaflota, na koncu samo držiš kubi glavo nad gladino. Ampak jaz ne bi bila prestroga, no. Ni zdaj point, da se naredi vse tist, kar je šola poslala, da je treba naresti. Lahko imate en dan cel dan biologijo, ne? Nič si narobe s tem. Pa drug dan cel dan matematiko, pa preštejete, pa zmerite, pa stehtate vse, kar kuhate, pospravljate, operete in tako naprej. Meni se zdi to zdaj idealna priložnost, da se vklop to radovednost, pa sodelovanje. Jaz mislim, da tle je treba se opozvati, da je treba morda najprej vložiti teden v to, da sploh vidite, kaj komu kaj paše, pa da se ne sme pozabiti na zasebnost. Ne? To, da smo skupaj, pa vse skupaj delamo, mogoče teden, dva, zdaj le smo zdržali, ampak če bomo še 3-4 tedne tako, bo pa kar hudo. Ne gre en sam na sprehod, ne bo en malo sam doma v mest, ne gre en sam malo v sobo. Ne en dela druge stvari, kot druge, ne oni igrajo družabne igre, en pa pač ne. Tudi to mora biti voljen in to ni nič nenavadnega. Ne? Jaz tudi priporočam omejitev ekranov, pa omejitev vnosa informacij, ker če cel dan refrešamo, pa gledamo, kaj vse grozenga pa novega, pravzaprav sploh ni časa, da bi se pofiltrirali, pa da bi se ta recimo kalna voda malo zbistrila, posedla, pa da sploh lahko razberemo, kaj je pomembno, pa kaj ne. In če starše ne znamo tega lepo sfiltrirati, vnašamo precej velik nemir v družino. In pa če pa delamo sami od doma in če stalno refrešamo in gledamo, kaj se vse zgodilo, tudi to ne naredi nič dobrega za nas. Ne? Nekje je treba te stvari omejiti. Tako da, če povzamem samo opazovanje, sprejemanje drugačnosti, ena osnovna struktura, ki je sicer fleksibilna in prilagodljiva, pa ena skrb za zasebnost, pa vse skup začine z eno veliko mero potrpežljivosti. Tako da, ravno to bo kar božja mast tle. Ne, ampak en tak zlet na svet je, da tako ne moreš kar se prestaviti v en tak drug mod in začeti pač učinkovito isto delati in da je to, da si pustiš čas, pa da malo vidiš kako in kaj in da si odpustiš, da nisi isto produktiven, ker bo itak sam sep, mislim, za sabo bo to itak prinesen. To je pa itak ena izmed mojih ljubših besed, pa da si malo odpustiš napake, pa da si lahko tudi malo prijazen do sebe. No, sej, to rabimo tako ali drugače, smo v karanteni ali pa izvede. Ampak vse nika, ne, so pa tudi recimo otroci, ki jim je bila šola v bistvu tist varni prostor. Ne. In zdaj, ko se je šola končala, mislim, ko ne morali to šolo, so lahko v nasilnih družinah doma. Ne. In recimo to, kar sem razmišljala, ne, tako, veliko se je govorilo, tako, ko se je začela ta samoizolacija, ja, ogromno nekih otrok iz revnih družin bo ostal brez kosil, a ne, edinega toplega obroka, ki je. Ampak krati tudi, ko pomisliš na vse to, koliko jih je pa tistih, a ne, to sem jaz tudi videla, te stiske študentskih domov, koliko enih študentov, je v bistvu bili zaradi tega imel edini dom, ta študentski dom, zaradi tega, ker so neurejene razmere v družinah. Zdaj, a imamo mi sploh, ne vem, sistemsko ali pa, ne vem, kakršnekoli vzvode, da preverjamo, kaj se dogaja v teh družinah, ki so problematične, da bi vsem tem otrokom kakorkoli pomagala. Si kaj razmišljala o tem? Meni je bilo zelo všeč, ko sem kakšnih 14 dni nazaj videla poziv iz Hrvaške za ženske, ki pač so v nasilnih odnosih. Ne?
da se lahko umaknejo, da so vzpostavili varne prostore, da so pač pomislili tudi na ta aspekt. Do nas so prišle informacije, da recimo policija velik več obravnava nasilja v družini, velik več obravnava pač ne teh pojavov in da v bistvu to strmo narašča. Tako da jaz mislim, da tukaj bi bilo treba misliti tako na otroke, kot na tiste osebe, ki se znajdejo v tem nasilnem odnosu, pač v Sloveniji je to več ali manj prepuščeno nevladnim organizacijam, ne? Ki sicer pač opravljajo svoje delo, vemo pa, da je tudi za njih ta konkretna situacija ima svojevrstne izzive in zelo težko v polni meri rešujejo vse te stvari. Tako da jaz mislim, da tukaj imamo še zelo veliko prostora in mene je kar malo zmrazil vedno, ko sem videla ta hashtag Ostani doma, ravno zaradi teh zgodb, ki jih imamo v kampanji jaz tudi, ne, kjer sem pač pomislila na to, da pač je dom pogosto ravno tisti prostor, kjer pride največ do nasilja in do takšnih stvari. Ja, to so grozne stiske, ko so zdaj tako, recimo, res samo, če ti na ti govoriš o tem, da v neki običajni družini si gremo na živce lahko, ker smo preveč skupi, a ne, kaj se v bistvu dogaja tam. Je pa SOS telefon objavil seznam številk, kamor lahko v bistvu pač pokličejo ljudje, ko so v stiski in kjer se jim lahko pomaga. Tako da tukaj se tudi premikajo ene stvari, je pa tudi to, ne, pozivi prihajajo strani humanitarčka, pa Anite Ogulin, dejansko je recimo problem tudi pri botrstvu, da številne te osebe, ki so botri, so se zdaj znašali v stiski, pa ne morejo donirati za pač te ljudi, ki so v pomankanju, tako da to so tudi neke te zgodbe, ki se razkrivajo. Ne? Ja, zdaj verjetno ni več... Ne vem, kako je z varnimi točkami, ne? Ka prej smo imeli mi precej dobro narejeno mrežo. Včasih so vsaj vredno te, ki so v bolnicah pa zdravstvenih domovih, so pa ostale. Ne? Mogoče je to vsaj za izpostavljeno, da lahko nekdo, ki pa je v taki stiski, vsaj recimo ubeži do zdravnika, ne? Pa potem tam nekaj. Mislim, da so to edine, ki so ostale, ja, ker te ostale, ki so bile po vseh ustanovah, po institucijah, ki so se zaprle, ne? Ki so trenutno vse zaprte. Zdravstvene so pa ostale. Plus pač problem recimo brezdomstva. Ne? To je nekaj, pač, kar se mi zdi blazno pomembno pač poudariti, da pač so ljudje, ki dejansko nimajo kam. V Ljubljani so bili tudi zelo dolg časa brez vode zdaj in tudi recimo Kralji ulice pač prosijo, da se jim pač donira zdaj sredstva zaradi tega, ker pač ljudje več ne morejo časopisa prodajati, ne, in so ostali brez pač dohodka. In jaz sem gledala, kako recimo, kaj je bil, vsi so pošerali en napis iz ene ljubljanske tržnice, da tle pa klošari niso dobrodošli in da tako se mi zdaj ful grobo in grdo napisan. Hkrati smo pa vsi polni besed o solidarnosti, sočutju in pomoči, ne. Če vidiš tak napis, to pomeni, da imajo oni ljudje, ki tam prodajajo en problem. In bolj, kot pošera ta napis, je za vprašati se, rabijo oni brezdomci tam deko, hrano, vodo, nekje, da se bojo umaknili. Ker če so se šli umakniti nekam na eno pokrito tržanco, pač hočejo samo neki zajest, pa da so navarno, pa natopljamo. Ne? Ampak je lažje šerati grd napisku, kar pa dejansko stopiti, kaj pa nekaj vprašati, pa pomagati. Ne. Tako da, tle se bomo izkazali malo, ne, koliko klikamo, pa šeramo, pa koliko v bistvu znamo, kaj tudi se spraviti ven pa narediti. Ne. Mislim, grozljive situacije. Recimo, zadnjič me je spraševala ena kolegica, ki je pisala članek, a ne, ja, starejše rizične skupine, marsikdo je sam doma, ne, in imajo telefone, niso digitalno, ne vem, pismeni za to, da bi jim, ne vem, lahko sorodniki posodali neko digitalno napravo, pa da bi se pred nje pogovarjali. Potem sem videla, da recimo zdaj je možnost, da ljudje pokličejo tisti starejši, ki se čutijo osamljene, da jih nekdo pokliče nazaj, ne vem, kjera nevladna organizacija.
Ampak potem so se mi s to prijateljico pogovarjale, da, ja, da velikrat tisti, ki so v bistvu res osamljeni, ne bojo dvignali telefona pa poklicali. Ne? In kakšne vzvode sploh v družba imamo, ne? Da tistim, ki so najbolj osamljeni, da tudi tiste dosežemo. Ne? In se mi zdi, da mogoče tako, v bistvu tako, po eni strani moramo biti doma ali pa moramo biti zaprti drug od druga, ampak se mi zdi, da mogoče ta sosedska, med sosedi neka solidarnost, ne, bi bila pa lahko, mislim, zelo pomemben faktor pri tem, ne, da ti v bistvu veš in v bloku pogledaš in greš samo mi grede potrkati na vrata, če so v redu ali ne vem, da se čez balkon kaj pogovoriš s kom, ne. Razmišljala sem o tem, kako ti starim pomagati, poleg tega, da jih se jih lahko pokliče po telefonu. Pa po blokih sem jaz videla, so se že kar organizirali, jaz tle po sosedski tudi še kar vidim. Ampak se veš, ne, težko je dostati tle, pač bolj kontekst bil pomemben. Zdaj v dveh, treh tednih ne bomo tukaj čudeža naredili. Ne. Če se en ne jav sam, da greš proč klikati od vrat, trkati od vrat do vrat, pa tudi ne vem, če. Ja, se je to, trenutku. Gre to v tem primeru, ko ti nisi v bistvu z ljudmi že odprej povezana, ne, to se mi to ne gre za to, da eni popolni neznanci to delajo. Se mi zdi, da zdaj recimo, ko trenutno nisem v Ljubljani, ampak sem pri starših, se mi zdi, da sploh tle, ko gledaš hiše okrog, ne vem, no, se vejo, kdo sam živi, pa če je v redu, a ne, greš min grede pogledati, min hiše, a so v redu in tako naprej. Zdaj, recimo, edino skupino, mislim, jaz bi se z vama pogovarjala še nadaljne pa ure, imamo neko omejitev časovno, ko smo jo prosegle, ampak se mi zdi za en del teh v bistvu stisk, ki bi jih rada še obdelala, je to, ne, govorili smo o delavcih, ki delajo doma, dogovorili smo o delavcih, ki ne morejo delati, a ne, ampak kaj pa delavci v teh kritičnih poklicih, ki so, a ne, ves čas izpostavljeni možnosti okužbe. Jaz razmišljam prav o tem, to so recimo velikrat mogoče kdo, ki ima tudi doma koga, kaj kroničen bolnik, pa bi ga lahko ogrozil. A ne, kakšne stiske doživljajo te ljudje, ste na vezi s katerimi od njih? Jaz sem seveda, ker sem zdravnica bolj z tem delom, zaskrbljeni so, zgarani so tudi, tudi jezni, tudi nimajo vse opreme, težko bojo delali, če niso zaščiteni in tako naprej. Drugač pa se mi zdi, da še zmeri kljub vsemu temu dobro delajo in dajo vse od sebe in težko je iti domov, težko je iti tudi, ker ne veš, da boš okužil svojce ali ne, pa biti pol, bom rekla, normalen oči, mama, žena, mož, potem, ko si cel dan v bistvu v tem res aktiviranem in stresnem stanju. Tako da jaz upam, da ko bo konc, zdaj bomo lahko pocrkljali, ne, tako psihično, fizično, kot finančno, ne, in nekaj časa bo, tam se bo še kar poznali. Tako da jaz za druge poklice pa za policaje še nekaj vem, ker so tudi skos, jih je premalo, tudi zaradi teh povečanih potreb, so tudi konstantno pravzaprav v službi. Tako da te ljudje, če jih ne bomo pol birkali, je pa nevaren, da izgorijo, no. Za druge pa niti ne vem, mogoče ti nika, valjda veš, veš. Ma ne, mene pač iritira to, da je še vedno odprta proizvodnja, da so še vedno odprta gradbišča, da delavci še vedno delajo. Mislim, tukaj se mi pa res zdi nek tak simptomatičen moment tega, da se zapirajo, kar je prav, univerze, da se zapirajo pač, ne vem, najrazličnejše institucije, hkrati pa res v bistvu pač delavski razred z najnižjimi dohodki pa pač še vedno dela. Ne? In tukaj se meni zdi recimo pa velik problem in to pač dejstvo, da v resnici se v času te krize za te ljudi pač ne poskrbi in tudi mesič je pol tak, da pač ostanejo doma naj samo tisti, ki pač imajo doma. Se mi pa zdi ful pomembno tudi to, da pač se tega zavedamo, pa hkrati tudi to, da največ, kar pa mi lahko naredimo, je pa to, da smo pa od vseh teh poklicev, s katerimi pa smo v vezi, pa ki so do nas blazno korektni, pa ki res delajo svoje delo, pa da smo nazaj prijazni, pa da pač dajemo vedeti, da cenimo to, kar je. Ne, to.
Glede na to, kako je v bistvu tudi, ne vem, nekega poročanja, kako so ljudje nestrpni do trgovk. Ja. Tudi si sploh ne predstavljam, kako je iti v stot, iti v službo in tam pač delati, oddelati teh 8 ur. Sem res s prijaznostjo in strpnostjo lahko to naredimo. Ne? Sploh glede na to, da v resnici imamo vsi več časa zdaj. Mislim, vsi, ki nam ni treba delati v bistvu na terenu v teh poklicih, imamo vsi več časa in bi si lahko tudi pač to potrpožljivost nekako. Ne jaz res upam, da bo šla ta pomoč, ki jo je država dala trenutno in tudi pač jaz pozdravljam absolutno vse te ukrepe, da bo poskrbljeno, da če firma to dobi, da gre to do delavcev. No? Da bojo res pač te trgovke to dobile in vsi te ljudje. Ker tukaj se mi pa res zdi to pomembno, da pač vse tako delo tudi pravilno ovrednoti in da nimajo te gospe pa gospodje zdaj še probleme preživeti. To je eden izmed glavnih razlogov, če se, da izgoriš, pa da se da zboliš, pa da si žalosten in morda na koncu celo depresivan. Če imaš občutek, da vse, kar delaš, nihče ne ceni in nihče ne vidi in ti si da vse od sebe, potem ta ni nobenega feedbacka in ni nobenega, bom rekel, nobenega rewarda, nobene nagrade. Ne? In potem pa res nekak ni smisla, ne? Tako da ful pozdravljam tvoje besede. Jaz upam, da bo to prišlo do njih. Ja. Absolutno. To je en tak lep zaključek, recimo, lahko tudi. Ampak bi spomnila še na eno stvar, ki sem jo prebrala tudi pre tebi, ki so jo napisala o tem, kako si šla po mestu in kako te noben je upal pogledati v oči. A ne? Da nekak ljudje v tem krču prestrašenost, da kar gledajo dol in da med vsemi temi, ki si jih srečala, si videla samo, da se srečala s pogledi samo za eno gospo. Ampak je zdaj boljš. A je? Ja. Tako se mi zdi, da, a veš, kaj drugače, če greš v hribe, pa kaj se vedno pozdraviš, a ne, sploh ni dileme. Tle pa, eni se zmer gledajo v tla, tudi ne veš, a veš, da so v svojih mislih, ali ne, ampak se mi zdi, da ja, ful lepo, da si na to upozorila, dajmo se pogledati, dajmo si pomežikati, dajmo si nasmehati. Ker smo v temle skupaj in moramo zdržati. Ne? Ja, sej, zmiram boljš nam gre, drugače. A ne? Sej, da res, da postajamo zmiram bolj v bistvu iznajdljivi, kako se s tem soočati. Nika, kakšno bi ti dala, kakšno zaključno misel tega našega pogovora? Mi v inštitutu smo se nekako klenili teh naših pisem. Vsak dan pač ljudem pošiljamo in filme in neke pesmi in neke prijazne besede in se mi zdi tako, da čeprav smo fizično izolirani, pač ostanemo skupnost, zavedimo se, kakšne so naša mesta, kakšna so mesta drugih, kako bomo šli čez vse. Super. Bravo. Ej, krasen zaključek. Tina, Nika, res vam najlepša hvala za ta pogovor. Hvala za vabil. Ja, hvala. Držte se, pa delamo naprej. Ajde, čau.